Fantasy. Radio Fantasy. Kingston Town, evo in seveda kaj drugega kot čas je za našo rubriko, ki jo vsi zelo, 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 zelo dobro poznamo in kmalo jo tudi pozdravimo. Sočno in poredno na Radio Fantasy. Dame in gospodje, z nami sanska Ana Pusovnik. Ana Pusovnik, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Lejo, lejo. Tabo mi sveta. Ana, pozdravljena. Zdaj predno nadaljujemo. Zdravo, zdravo. Sam to še midva mava v studio. Še eno gostjo in to je Žana Grad. Žana, dobro jutro. Jutro. Aha. Dobro jutro, Žana. Jutro, jutro. Ima kak nežen glasek. Ja, malo bolj na glas. Tviker, zader se, kot da te jedni zi. Lahko te vprašam, kdo zmaga, koliko ste imeli plače? Boš takoj slabe vole, ne? Ejo, ej, tega rena. Kak je razlog, zakaj ne? Te vsi sprašujejo v službi, ne? Ja, v gostilni me vsi sprašuje ena te isto vprašanje, na katere pač ne morem povedati, ne? Zavezala k molčečnosti. V bistvu sem ide za eno že zadnjič špekulirala, da zmagala bo Kristina. To ste špekulirali, zdaj to smo špekulirali. Špekulacije ostajajo do zadnjega. Ker nekaj se tudi najbolj izkazala, ne? Zdaj je bila nova oddaja oziroma dve novi oddaji, kaj porečeš? Pa točno tako, kak smo jaz pa suše rekla. Ja. Točno tako. Točno tako. Zdaj pa, ko imamo Žano tukaj, lahko jaz malo sam Žano zaslišim. Uh-huh. Žana. Če ja, bi mogla, ve, da. Če bi mogla zbirati. Mislim, jaz pa Ana smo imele favoritke že od začetka in to sta ja. Bili v bistvu pač najprej seveda Arijana, potem pa Kristina. In zdaj se mi dve nagibamo bolj na Kristino. Kaj ti praviš? Ok, vem, da si bila pač v oddaji, ampak če bi mogoče izmed vseh vas deklet mogla zbirati, katero bi pripisala Blažu? Po mojem mnenju bi pripisala Kristino. Zaradi okay. tega, ker vsem se je videl to neko sklapanje skupaj, da sta neko kompatibilna? Ja, karakterno sta tudi si zelo podobna, no. In, ja, se to se tako kar vsi strinjamo, to je čisto tako površinsko, pač vsi to vidimo, mislim, iz te oddaje, pa to se mi zdi tako še kar očitno, no, da je na začetku bilo ful na Arijano. Zdaj je pa ful pač na Kristino, no, samo jaz imam en tak feeling, da Kristina njega ful obrača okrog prsta, ne vem. Samo moje mnenje, ona njemu skozi govori to, kar njemu paše, a zastopiš. Njemu paše, da ti njega skozi hvališ, da ti njemu skozi govoriš, kak je fajni, kak mama midva vse isto, mislim, midva je peške, oba jeva ven iz Ljubenice. To je, midva sva ista, glej, midva sva sorodne duše in to ona njemu nabija v mozak in on že sam sebi verjame, da to je to. Ampak Ana, se tak morš z moškimi. Ja, punca zna. Ja, pa, ja, samo ne na dolgi rok, a veš, ne moreš ti njemo, ne vem, na koncu je pa čist neki drugega, no. Dober, sam Ana, konc koncu je Arijana 10-krat bolj delala, kot pa Kristina. Ja. Kaj je bolj delala? Da se je borila. Ja, da se je prilagajala ona njemu. To tudi, sej ona tudi, ja, samo ona, ne vem, ona se mi zdi, da ne zna toliko z besedam, ona se je prav videlo, da se ful trudi na tak način, da joj, kak mama midva skupnih stvari, a ne, midva oba isto delava, pa, kaj že on? Skiper? Skiper, ja, midva smo oba skiper, ja, midva to vse. Vse znama isto, to bom midva uživala skup. Sorry, se tuči sta oba skiperja, še ne pomeni, da te bo sabo vlačo. Punce, nekaj. Sam nekaj da prašam, ja. On ima svoj job. Zdaj, Arijano, ja, no, ko že imate, ne? Je on skiper na svojem. Ja, kar pove. Ja, on če je skiper na svojem, pač čovno, pač vozi svoje ljudi, verjetno ne bo sta dva skiperja na enem. Je pa dober, se je Ana, to je sam poleti. Kaj pa po zimi? Jaz,
Jo, kako po zimi, ja, ne vem, kako ona po zimi. Čakajte, punci, čakajte. Ne, čakajte, zdaj, Ariana je taka, da je postala zdaj že annoying, malo tudi za komentatorje, ja. Pol kasneje, zaradi tega, ker je pa toliko super ženska, ker zna pa toliko velik stvari, da je pa že brez zveze. Ja, jaz bom tudi tako povela, recimo jaz v oddaji sem tudi govorila, ne vem, da jaz surfam, da jaz sem klavir igrala, da sem baljet trenirala, ne vem. Tega nismo čuli. Ja, ja, zaradi tega, ker konc koncu je Ariana skozi to poudarjala, pa tudi ne samo ona, ampak tudi njena družina in logično pač tudi druge punce se ukvarjamo z drugimi stvarmi, ampak ona je pa skozi delam to, pa to, pa to, pa to, pa to. In pač nam osebno je že šlo to malo tudi na živce, no. Okay. Ja, no in krata, ja, ker je bilo isto, pri nas je bilo pa, ko smo mi bile, je bilo pa pri Tjaši, skoz eno te isto, jaz sem iz Francije, jaz znam to iz Francije, Francija, mi smo bile ono, oh my god, dobro, dojeli smo iz Francije, Tija, ne, okej. Okay. No, pa nam je pa bilo tak za Arjano. Ja, tako je bilo pa tule za Rijano očitno, ne, da skup eno te isto, ono pač dojeli smo. Yeah. Pač enkrat poveš, iz Francije si skiper, karkoli, pač ok, vemo, zdaj, vredo, pač, ampak to je bilo pa skos, glej. Jaz imam še eno vprašanje, oprosti, ne moreš nas prekinati. Sej druga ni, pač, iskreno. Žana, s kjero si se najbolj skregala v šovu? Skregala? Ziher se. Pred kamero? Pred kamero, za kamero. Mislim, se pred kamero se tak niste kregale sklo. Nič ni bilo, ja. Ja, malo je bilo, ja. Malo je bilo? No, okej, pač kjera ti je bila, tak, mislim, si se že v štartu, ko je prišla, podala svoje mnenje, zelo simpatično. Jaz bom... Za kjero? Ja, za Laro. A ja, to, na začetku je bilo to, ja. Ja, najbolj sem se skregala. Najbolj na živce mi je šla Lara. To priznam zaradi, ker jaz njo poznam vse, sem iz Celja, ona je tudi blizu Celja in tudi vem malo njeno preteklost. In je pol tudi prišla, zatem, ko je prišla prvič noter, je prišla do mene, da smo se šle pogovoriti, ok, cool, smo se pogovorile, ni panike. Pol se je spet zgodilo nekaj incident takrat, ko je meni bližna oseba umrla, ko so to meni punce, ko mi čez en teden povedle. Sem takrat jaz tudi pač malo pozdignala glas nad njo, je prišla spet v mojo sobo. Lahko tudi to povem, da je edina punca, ko mi je še dal dan danes, ni izrekla sožalja in jaz takih ljudi pač ne morem. Pol je še bilo še enkrat nekaj. In pač takrat sem je zaključila z njo. Se pravi, njime. Lara jabolko spora večkrat na dan, večkrat na leto, pri večjih ljudeh. Ja. Tole se ne bo končalo. Ana, povej še ti svoje. Kaj pa ne, jaz zdaj povem. Ok, pa počakajte malo, da daj malo muski, pa bomo pol naprej gledali toliko. Ja. Ostani na lini, čao, pozdravljena na drugo stran. Koroška! In zdravo. Z nami v studiju tudi Žana! Ki je zdaj v skliki radosti pa to? Žana, reč kaj? Ja, zdrava, zdrava. No, to. Ajde, ženske, zdaj prvi del smo dali skos, ne, vidim, da je vroče. Dajmo malo pokomentirati tele zmenke. Ana. Pa ja, mislim, da so bili kar izvirni, no, a kaj zdaj misliš, na sploh zmenke ali zdaj zadnji dve vdaji? Zadnji dve vdaji. Pa moram reči, da so se zbrale kar zanimive zmenke. Ana. Ja, tako Ana, dejno. Skok spadalo, ne bil v redu, ni bil. Ja, se to je bilo, ja. A ni bilo v redu, ja. Pa tudi, pa v bistvu, kaj ti moram povedati, tudi, kaj je že bil golf. Dejansko pač brez veze, a ne, ampak je imela vsaj čas se z njim pogovarjati, pa preživeti čas z njim, pač. Dober golf, men osebno je bil najboljši. Ker recimo, ja, ne vem. Ja, pove. To ni bila slaba ideja, no, se mi zdi, pač, samo zaradi kontakta, ne, tudi ljubčkala se lahko, tudi pogovarjala se lahko, hecala se lahko. Sam kak sta pa res prekrat... ta dva črve redila, ne? Čakaj, ono, če zadaneš iz prve, ne, dobiš poljub. Mislim, to je že bilo provokacija, ja. Je punca se je znašla, res se je. Ej, sam, Kristina ja. Naj bi mu tudi dala, ba je. Poljub. Da. Ostanimo pri tem, kar vemo. Ni? Si Žana, kaj ti praviš? Ne. To pa ni res, ne. To pa ne vidiš. To pa ne vem, odkot vam je. Kaj pa Lara, to tamo je pa ziher, da. Ana, kaj pa ti misliš? Ne vem. Pojma nimam. Kaj praviš za Lara? Ne vem, delo sem jaz, da sem... Pa kaj pa jaz vem, no? Tisti tuš, pa to mi je bil še kar sumljiv, no? Ne vem, mogoče ni bilo... Ne vem, a se čudi, mogoče Glaja, ko je govoril, da...
to, od njega imamo to informacijo. On tako vsek za vse govori, da se vsi poprek, pa da on za vse ve, zato, on je tam v Ameriki in ve za vse nas, kaj delamo in kje smo in s kom se družimo. Tako da on je to rekel. Ne? Ampak jaz dvomim, no, mislim dvomim. Žana je zdele rdeča konjen polover. To je od vročine v studiu. Ej, da je mogoče bilo tako ljubčkanje, pa tako malo to, ono drugo, samo ne vem pa, če bi, da je bilo, mislim, ne vem, če je lahko to kar tako prvo, pa jaz niti ziher ne bi bila, da res niti je kak iz kamera zastopiš, ker nas so to dobili na filmu, da kao, ne vem, v rijele ti šov si, ne moš verjeti, da nimaš kamera zastopiš. Dobar, na začetku smo me s puncami bile tudi tukaj malo skeptične, sam na koncu je bilo res brez kamer pa brez vsega. Ja, pri nas pa ne, ne? Pri nam so nam pa rekli, da je brez kamera, na koncu je bilo vse posneto. Žena, kaj ti praviš kamera na to temo zdaj, ko sem videl, da si se malo predstavljena na stolu sem in tja? Ok, več veš kot mi dva, oziroma mi? Vem več stvari, to je res. Vem, da vsega ne smeš povedati, ne? Jo, pa ti skar lahko. Ne smem, ja. Jaz bom sam tako rekla, da za Arjano bom tih, za... Za Laro bom pa tak rekla, da oni, ko jo poznajo. Vejo, da je dala. Pa če vejo, kaj bi bil moj odgovor tukaj, no. Ja, no, pač jaz ga pač povem. Te bi šušil odgovor, ne? Ja, lej, pač ja. Tak, ja. Energije pa to, pa kaj mislim, dobro, se konc koncu s puncami smo bile tam en mesec zaprte, logično, brez dobenega stika ja s fanti. Je normalno, da nas je malo štromalno. Tebe, ti ja še imel praviš, bi mu dala. Ja, ne, to, zmenko, da niti ni bilo ena zmenek, ko čem z njimi spati takoj. Ok, pa še eno, recimo, Ana, ti si spoznala Čeglaja. Ja. Pa recimo, ok, pustimo, če bi bila samska, sej veš, bi šla raj v prvo oddajo še enkrat s Čeglaju ali z Blažem? V prvo oddajo. Čeprav, še vedno, zato ko mi je bil bolj zanimiv, pa bolj mi je bil, meni osebno bolj privlačen. Še vedno mi je Čeglaj bolj privlačen od Blaža. Meni pač Blaž ploh mi ne potegne. Vizualno, meni je on nisakal. Res, pač mislim, on mi ni res, mi sploh mi ne potegne, pa premlad, pa vse skup, mislim, lej, pri 23 fant govori v neki družini, pa ne vem, kaj te pa včasih govori, ja, pa ne bi imel družine, pa ne bi bil še skup, pa eno resno vezo, pri 23 letih, mislim, ko sem jaz bila stara 23 let, jaz sem že bila poročena, da to pišem, pa eno vezo, eno vezo je imel dve leti, pri 23, samo zdaj pa je on že toliko zrel, da on bo imel pa zdaj pa že otroke, pa ne vem, kaj pa te. Ne, ne bo jih imel, ker je ja rekel, ko in če. In, ok, Ana, ustav se, Žana, ja, ti bi šla raj v prvo oddajo, temen, ali bi starejši, ostala, ne? Ja, ali bi ostala mlad, pač... Zdaj to glede to moškega, tako, samo ali tudi šel samo glede moškega? Ne, dec. Aha, definitivno v prvo sezono. Zaradi tega, ker nam puncam je vsem falil uno tači, ne vem, da se vsem mal, da se nam bolj odpre, zaradi tega, ker Čeglaj se mi je v prvi sezoni, nam se Blaž pač realno povedan ni. Smo mogli pač uno ruvat ven iz njega. Ja, mogoče je res malo bolj se je sprostil, no, Gregor. Uh-huh. Je bil bolj tak... Bolj gentleman. Okay. Ja, pa tako privlačen, pa to, čeprav to je vse igral, ne, on to ni, on to... sam zgleda, je imel boljši tudi PR pa to odzadi, ne, ker vem, da mi smo... Ja, dobro, sama na tudi, če je igral 10-krat bolj što, ker je vas tudi bolj privlačen na tak način, kot ja recimo pri nam, ne? Ja, valda. Jo. Valda. Ni Žana, konec, ne? Si že srečala sanskega moškega? Nisem še. Ok, zdaj pa za konc, mogoče špekulacije, še vedno ugibamo, kjera bo zmagala. Pobiramo stave. Ana. Definitivno Kristina. Okay, jaz sem tudi za Kristino. Ti si za Kristino, Žana. Jaz sem tudi za Kristino. Janko. Jaz se pridružujem večini. Nima lastnega mnenja, tako da pokakom ta spej domov. Jaz sem pa bit. No, mislim, lej, zdaj, Kristina, če nas slišiš, absolutno boš tudi ti prišla na naš vroči stol z okay Ano Posovnik. In da še poglodamo malo tvoj nasmeh, ki se skriva za rokami.
ne več, zdaj ga vedno bolj pokaže. Ne? Ja. Ana, hvala ti za tale klepet, ki je bil kar dolg. Ne? Hvala, enako. Do naslednjega tedna, lepo zdrav. Bye. Se slišimo. Mej se lepo, čao, adio. Žana, ti pa tudi. Ja. Vem, nazaj boš iti na ših, ne se ne boš biti tule tri ure. Ne, ni to hofa nazaj, ne. Ja, ja. Ej, rekel šef, maj reklame, red, no, kje te vidimo? Mene pa vidite v Hof kafejo pri Planetu Šu. Pa ne sprašvati, koliko zaslužila, pa kdo je zmagal, ker tega ne smem povedati. Tako res je. Res si naročite kofe, tak ali drugačen, ker tudi če boste komplicirali s kofeto, ne boš toliko slabe vole. Ne, ne bom. Ampak ga bo skuhala tudi z ljubeznijo. Oh. Tako je. Žana, hvala. Mej se, hvala. Čau, adio. Čau. Adio. Radio Fantasy. Radio Fantasy.